Ja, no, ček, lej, kak sem fast, stari, x držim, glej. Pač x pritisni, pa. Come on! Če sem tebe na sve gledal. Lej, kak sem, stari, fuck, Jesus Christ. Dobrošalci, z vami sem G-Technik, pozajni v še enem videu. Danes bomo s Stonesom spet GTA Race, ja. Ja, lej, če vam je video všeč, spet so toti pizdeci, jaz moram spet to pink korveto vzeti, jaz njezen, stari. Kliknite like, subscribejte se na kanal, pa koda GTN v item shopu obvezno, to je tak, te obvezno bolj, ko jest hrano vsak dan. Ja, okej. Kak jaz najbolj sovražim to korveto v rejsih, ne? Pa jo največkrat moram rejsat. Tak prav zdaj po tem rejsu si grem kupit ene par tistih navadnih avtov, ko niso superkari, da nem rabo te korvete več gledat, stari, ker mi gre tak na živce, ne. Kaj imaš ti za en avto sploh? Ma tistega nageta. Aj, kjerga nageta? Bro, počakaj te malo, da vidim. Ko me zanima, kjerga nageta ima, det. A, ta nugget, jako naj bi bila kao GTA Toyota, okej, nice. Ne, no, oh my god, zato sovražim korveto, iz vsakega ovinka me odnese, what the f... Come on. Just like korveta... Le, spod driftat ne moreš s tem avtom, ker je shit! Sem hotel biti like, ja se pa mogoče se pa lahko driftam v ovinke, pa boljše, ja ne! Rip tvoja karijera, s tem vred. To je že cilj. Ma, kaj? Ja, sam sem z druge strani not prišel. O, gre toto z monster trucki? O, ne, to je RC pizdec. Wow, jaz mislil, da bom z big monster truckom rejsel, zdaj pa bom z RC bandito tom. Okej, me res zanima, kak je to, ker jaz ne vem sploh kaj pričakovat od tega, stari. O, ne, kaj so... Smo že na max speedu, pač ono... Fun, ne? Man, what, kak si hitrejši? Ne, pač to je pa tisto, veš, ko jaz sem pred tem rejsom pojedel tak par burgerov, pa sem zdaj počasnejši. Ne, spidal sem se, al. O, F. Hecno mi je, kak vam sovoznika zraven sebe. Ko ima kaj laptopa pred sabo? Ja? To zgleda pretty much kot laptop. Da ti sproti tuna engine. Ja, se to. Sem zdaj gledaj tako študiral, tako maj kaj. Ja, teta dlihko je 5 deci velik motor tude noter. Ja, veš kaj si ti, Anor. Ne vem, če je to pametna ideja, to bi honest. Ampak lej. Super. 6,708 dobo od tega rejsa, ali je bilo vredno rejsati tako dolgo? Ne. Veš kako barov bi jaz zdaj imel? Ampak smo jelo. A res? Ja. Ne, čak. Zato ker... Kako to, da smo se 2-2 jelo dala, wow, ko da bi isto mislila, lol, ko da bi v sorodu bila, lol. Wow, sej ne da me to ful ne preseneča, ne, ampak okej. Kako so hecni do ti avteci, taki prdeci so, stari. Če ima zvok komarja. Ja, sej to, stari, taki prdeci, tak... Če rumene barve smo si ga dala, da je ja ful bolj nepogarsko doživetje vse skupi. Ja, da je ja vse bolj čim bolj nugget experience, ko je možen. Kako si se skobacal tam dol? Zdaj bom šel... What? Kam se to gre? Aha. What, ja? Vas? Vas? Ne, wall ride s tem nuggetom. Ja, fucking najhujši wall ride experience ever. Ja, jaz me fin, da bom padel dol. Kaj tam banane? Ok, čaj, vej, to sem zdaj glih mislil vprašal, to se zamenimo tak, ne vem, banana, like. Ja, no, če glej, kak sem fast, stari, x držim, glej. Pač x pritisni, pa. Come on! Če sem tebe na sve gledal. What the fuck? Pa spet sem se zaletal. Ja, se jaz tudi, ja. Se to sem mislil. Ja, spet sem se zaletal v tisto sredinsko pizdo, stari odmljivo ta rejs. Sem pa spinoval. Daj first person view tega avta, pa pol x.
se boš sklonil, boš bolj aerodinamičen. Ja, pa bolj tak zgleda, tak POV, ne? Ja. Ja, tako bi jaz mogel POV IRL snemat, lol. Ja, lol. Kaj ima to vračalni krok od fucking... Tim dal boost. Ok, no, tisti smetišni je verjetno jači od tega. Poger! Poger, lol. Dal smo boost, pa še ga bom prehitovat. Mama, I'm fast. Ok, dva na wild ride, to je pametna izdenjiva. Jaz bom srkno. Skup sva imela gli verjetno 15 horsepowera za tisto. Oh my god. Mami, strah me je. Salta nazaj, ne odelovalo, shit. Mami, prehitel sem ga. Ne, še je. What the fuck? Zakaj si faster? A ja, se je še en krok, lol. Zdaj, ti tudi veš, to je overtakanje, ko smo dva samo in pol. Veš, kaj bi bilo še boljš? Jaz bi CSGO snemo, kaj? Kaj je bilo boljš? Če bi tole bili rumeni twingboti. Oh my god. Say less. Kaj so ti avti shit, stari? Ja, no. Več. Oui. Sam nazaj gledal že skoraj od začetka tega, ne. O kurba. Ja, lol. Oh, shit. Zlomčič. Zlomek. Glej ga no zlomka. Ne, makaj! Kaki je, da ne spreminjaš smeri, tak fest. Lej, jaz se trudim po svojih najboljših močeh, okej? O ne, v drugo sem, sorry. Vredi je, vredi je. Ni panike, sej še vedno rojstni dan velja. Ne, zabave, zdaj odpovedujem zaradi tega. Okej, super. Ja. What the fuck sem zdaj že to rekel. Tako neko škatljico z žigalcami me je fucking premetal. Jaz imam full feeling, da so to taki avti, ko bi jih tak bio na nekem rojstnem dnevu 10-letnika, zato sem tudi rekel tisto prej. Jaz pa vidim dva človeka, ko bi potencijalno lahko tole daily, ali. Oh my god, oh my god, jehovat! Oh shit! Prvi sem bil stari, gledal sem tak iz ptiče perspektive dol na avta, kjer sem bil, pa sem bil prvi. 11 euro 208 do, stari, kak sem hudo pokerski. Ful. Zda video, upam, da ste uživali, kliknite like, če ste uživali, subscribejte se, če se še niste, tako da G-Technik v item shopu. Še kaj? Ne, to je to. Hajde, čau. 1000 lajkov na video. 1000 lajkov, ja. Pa... Ok, mreš tiho. Ja, ajde.